Danes me pa čaka obisk Ceneta Prevca, lokacija Škofja Loka, slaščičarna Homan, ki jo vodita skupaj z ženo. In se zelo veselim, ker Cene je super sogovornik. No pa tudi tortice veselim. Pšt. Ja, z mano je Cene Prevc, ne bom preveč zgubljala časa s predstavljanjem, ker mislim, da ni potrebe. Znameniti nekdanji smučarski skakalec, ampak toliko več. Se pravi, po zaključku kariere, poroka, gostinstvo, stand-up, kaj od tega si najbolj ti? To je kar dobro vprašanje. Kaj sem najbolj jaz? Ne moreš niti eno lično izbrati karkoli. Najbolj se najdem v tem, da če le lahko nekaj sočloveku narediš dobrega, posledično se zelo hitro najdeš v tem, če nekoga vsaj malo nasmeješ, mu za nekaj sekund polepšaš dan, tudi tebe notranje razveseli, tako da če morala med vsemi temi izbirati, bi bila ta komedija na odru še najbolj tak približek. A res? Od nekdaj nekako se mi zdi, da si bil tista vez med družino pa mediji, tudi na nek način, in si znal nekako komunicirati. Ali je bilo to od nekdaj tako v vaši družini? Mislim, vez med družino pa mediji niti ne nikoli. Da so oni rekli, ne gre Cene, ker on zna z mediji. Ne, ni bilo nikoli te variante, ker je vsak športnik je po svoje zase, vsak mora svoje medijske obveznosti bolj poskrbeti, da jih sam opravi. So pa bili momenti, ko je bilo za celo ekipo rečeno, da če že more kdo je, da so včasih potegnili Cene, pej ti, tebi je to najmanjša muka v primerjavi z vsemi ostalimi. Čeprav zdaj se mi zdi, da če gledava generalno, ti si pač zelo že domač na odru, na stand-upu, mislim, da te tudi, da si se nekako zelo domačil, za tabo je punch, številni nastopi pa tako, ampak tudi drugi člani tvoje družine, ki nastopajo, se mi zdi, da so se tudi kar nekako ulaufali, bom rekla, za medije, Ja, mislim, da tle pa si upam majčken zaslug dati, da sem bil nekako ne prvi, ne tako sploh samo pri familiji, tudi mogoče malo širše, da si bil eden prvih, ki je dal malo bolj resen pomen na temu in da sploh zdaj obema mlajšima bratu in sestri, ki jo najbolj spremljamo, da sta dala malo hitreje, zakaj je to potrebno in da sploh domno zdaj to zelo dobro gre. Ja. Kako ti je pa komentirati, recimo, skoke? Kako, mislim, a te pogosto sprašujejo, ali ne vem, pa kako je tebi kot bratu komentirati, recimo? Komentirati skoke mi je na čase kar tako, bom rekel, zahtevno. Predvsem, ker ti zelo manjka informacij. Hkrati se od tebe kot strokovnega komentatorja zahteva to, kar včasih trener ni sposoben. Se pravi, šport je ratov dobesedno na tako visokem nivoju, da niti v počasnem posnetku v parih sekundah ne moreš točno videti, zakaj pa je zdaj ta šov 5 metrov manj, kar v skokih danes lahko pomeni, da nisi več prvi, ampak da si že skoraj izven finala na kakšnih manjših napravah. In pri tebi je zelo fino, če ti to uspe opaziti. Včasih pa trener rabi tudi večkrat pogledati počasni posnetek, da ugotovite skupaj s tekmovalcem, kaj je šlo narobe. In v temu se najbolj loviš. Potem najbolj, kar mi je, še vedno želiš ustvarjati ene kolegialne stike in včasih zaradi te svoje funkcije, seveda, ko greš pa imaš kakšno debato tudi z vsemi tekmovalci, se zelo trudiš, kako jim dati vedeti, da ja, tele bo verjetno govorila marsikaj, pa brez skrbi bom že prefiltriral, kaj si povedal meni, kaj pa lahko povem javnosti naprej. Tisto zlato mejo nekako, upam, da se bojo, ja, je malenkost, se želim, da upam, da bo nekako vzpostavljena s časoma, ker pa pri dokumentiranju brata in sestre je pa bolj kontra. To sta pač dva, ki jo še bolje poznam kot drugače. Poznam, kako tudi same dva malo bolj razmišljata, tako da je prej obratno, prej mi kdo že kritizira, bom kdaj sploh pohvalil. A res? Ker veliko bolj vidiš
kaj delata narobe, kakšna so njuna pričakovanja in potem veliko bolj tako poveš. Pa vse podobno tudi recimo v šolskem sistemu. Vedno se namerno, če je starš učitelj, učiteljica, se namerno ločuje, da ne poučuje lastnih otrok. Ne zaradi tega, ker bi jim šla kaj bolj na roko, ampak ker je ponovadi ravno obratno. Ker noče biti pristranska, je lahko v negativno stran veliko hitreje. Bo mogla narediti veliko več kot pa kakšen sovrstnik. Je pa res, da ko pride do uspehov, čutiš, da si del tega, si toliko bolj ponosen, a ne? Ker mi vsako tako navijamo, to je noro, smo zelo ponosni, kaj šele recimo, a ne, tebi, ker veš, da si del tega. Ponosen ne, vesel ja. Ponos mi je beseda, ki bi mogel tudi jaz kaj za to narediti, da sta posameznika tam, kodr sta, ampak sta si kar same dva krojila pot do tja, tako da sem lahko zgolj vesel in opazujem, kako jim ratuje. Delo z ljudmi, to je, se mi zdi, zelo tebi pisano na kožo, a ne? Se pravi komedija plus gostinstvo in pač delo z ljudmi je to, a ne? To si se mi zdi kar našel v tem. Ampak zdaj, ko smo pa že sediva tukaj v eni najlepših slaščičarn oziroma lokalov, kar sem jih videla v življenju, sedela, moram še probati vaše sladice, a ne? Ampak ja, kaj pa ti? Kako pa se ti tukaj počutiš? A si drugačen ljubitelj sladic? Kako te pomeni ta lokal? Ali gre samo za izziv, za podporo svoji ženi? Gostinstvo je bil meni že leta nazaj, sem se pojavljal v Šanku kot natakar. Predvsem, ker rečeva spet lahko malo tega, kot so že v osnovi povedala. Tudi ko nekoga uspešno, da gre zadovoljen iz kavarne, bara, kjerkoli si delal ven, je tudi bilo nekaj tisto, da si nekomu drugemu vsaj nekaj malega dal. In imel sem že vrsto let malo teh izkušenj. Do te zgodbe tle pa prišlo, ker nahajava se v slaščičarni, ki je kar poznana, sploh v tem lokalnem okolišu, že kar velika tradicija. Sam ime, ki obstaja, je že od lastnikov, ki so jo imeli več kot 200 let nazaj. Slaščičarstvo je vsaj 120 let, če ne še dalj. In mi je bila zelo dobra podlaga za to, kar pa ja, je žena po profesoriji, se pravi slaščičarka. Takrat, ko smo prevzemali, še ni bilo lastne delavnice, zdaj s prenovo vse skupaj. Mislim, zelo hvala za kompliment. Upam, da ima še kdo kakšno tako podobno mnenje. Pa nismo še konec, še kaj nam manjka porihtati. Ampak s prenovo nam je uspelo narediti, da imamo tudi zdaj lastno proizvodno slaščic, predvsem ja, da je žena v svojem poklicu. Takrat sem se tole upal kar malo na ono. Verjel si, da se lahko izpelje, so bile kar zanimive štorije vse vmes. Na koncu, ko potegneš črto, mi je pa gostinstvo še zmeraj hobi program. Se pravi nekaj, kar delaš v prostočasnem dejavnosti, da ravno ne, čeprav zadnja leta, seveda, odkar smo to prevzeli, je včasih še, če bi bilo procenti se dali več kot 100%, bi jih bilo kar še potrebno tukaj vložiti. Kaj pa še moje vprašanje glede sladice? Si ti kdaj prvoščeš tudi kakšno sladico in katero? Vse, kar je tu. Seveda si treba probati. Zelo odvisno, kaj preferirate. Kaj recimo, kaj imaš ti rad? Kaj si ti rad prvoščeš? Reči, zdaj žena, zdaj bom pa jaz tole tvoje. Mislim, kar je tamle večinoma prepuščen, če bi mogel izbrati meni osebno v tem momentu tamle Zmaga Lešnikova. Zelo dobra rata, recimo Jesenska fantazija, ima res noro koliko plasti izpele. Pa recimo uspela je narediti tudi zelo tako, da je malo bolj drugačna, prav iz vina Modre Frankinje, ki imamo tudi pač izbrane trte Ceneta Prevca. Tam je en nezavest padel od teh dobrih... Ne, ja, me tudi kar smi nabirajo. Drugače pa nasplošno vse, od sadnih čokoladnih, iz oreščkov, tiramisu, kar povpraševanje po njemu. Je pa recimo se trudimo peljati naprej, recimo že od takrat, kot sem rekel, so tukaj, se pravi, že več kot 120 let delajo Homanove kremne rezine. Tradicionalne, ja. Se že zelo tle imenujejo in to je neka tista kar obvezna stvar, ki pa nam mora biti vedno v vitrini.
Ja, wow, hvala za to izčrpno predstavitev. No, to res bo treba kar vse probati, ker sem slišala res dobre stvari za te sladice. Ja, smo se tudi že malo na teh družbenih pošalili, da pač je treba večkrat pridati, da se lahko vse proba, če pa vzameš vse naenkrat, pa tudi niso kaj ženske, niso fovž med sabo. Niso fovž, ja. No, greva zdaj na naš več ali manj format in sicer gre za kratka vprašanja, oziroma kratke odgovore predvsem, po vzoru več ali manj kot 30krat, glede na to, da si ravno dopolnil čudovitih 30 let. Ok, zašlo bomo na več ali manj kot 30. Ja, tako. Okay. Več ali manj kot 30. Si pripravljen? Pa zaženimo motorje. Več ali manj kot 30krat si se po umiku iz kariere vrhunskega športa vprašal, če si se prav odločil? Manj. Manj? Res? Lahko tudi pokomentiraš, če želiš. Ni ti bilo žal, se rekel, to je ta prava stvar. Mislim, točno vem, zakaj sem takrat šel ven. Večkrat sem se pred koncem kariere vprašal, pa tudi manj kot 30, a še nadaljevati, ne? Trenutno pa vem, zakaj sem se tako odločil, prav je bilo pa kar tisti zelo ta pravi moment. Bomo povedali, kam bo prihodnost zapeljala zdaj še naprej. Okay. Več ali manj kot 30krat si svetoval svoji sestri in bratom z uporabo svojega priljubljenega področja psihologije v športu? Manj, pa psihologijo v športu, ne vem, če bi lahko rekel, kot moj priljubljeni. Ja, da rad, v bistvu se tvoj način razmišljanja je tak, no, v bistvu zelo poskušaš razumeti ozadje, tisti zakaj, vzgibe. Mislim, to je tudi eden glavnih razlogov, da me ni v skokih. Jaz pravim babi firbec. Se pravi, ena stvar, ki jo zagotovo imam, je, da želim za vsako stvar vedeti, zakaj, kako, čemu je vzrok, posledica. In to pomeni, da vsako stvar greš želeti razumeti do potankosti, zakaj nekaj tako poteka. In to pomeni tudi recimo pri odločitvi človeka, zakaj se nekdo to, kaj je v ozadju, kaj se v glavi človeku dogaja, če že greva v to psihologijo, da bi bil pa strokovnjak, zato pa absolutno nisem. Ne, razmišljaš pa o tem, to se čuti iz tvojega načina razmišljanja, no? Torej, več ali manj kot 30krat si v času nastopanja v skokih pomagal z izhodišči recimo kakšnih velikih filozofov ali pa mogoče tudi lastnega razmišljanja, tako, da si sam sebi govoril, ne, to pa, ne, zdaj moram biti nakoliran, zdaj moram biti prizemljen, ali pa zdaj se ne smem sekirati, ali pa zdaj pa grem na vse ali nič. To bi lahko rekla več, samo ni toliko, recimo ravno kakšni stavki filozofov, skoraj, če mi rata svoje ustvaram. Nisem tako dober v tem. Bolje kot malo tudi tista, recimo tudi, ko so kakšna te novoletna voščila, rojstnodnevna voščila. Toplo ognjišče, smeh v oči. Mislim, zelo mi je, da ne bom zdaj šel na internet pa ene kitice pobral iz interneta. Ne, če že čem nekomu iskreno všeč, bom raje napisal en slab stavek, ki bo še zmeraj moj stavek. Po človeku, da daš vsaj nekaj tiste sebe. Fajn, zanimivo. Več ali manj kot 30krat so te zamešali s kakšnim drugim pevcem? Več. Res? S katerim? Je odvisno, kdo dobro skače. Predvsem od tega je odvisno. Se ravno predstavi zdaj aktualni z Janezi, ki hodimo naokoli, zdaj praktično delamo še zadnji krog, bolj kaj ne po vseh lokacijah po Sloveniji, smo bolj kaj ne še zadnjič. Pa dejansko se tega držimo, ker rečemo, da predstave pol ne bo več in ne bo. Enke se pač nikjer več ne da pogledati, je zaključena dvojka, pa tudi še tale dober mesec pa pol, pa malo pol še kakšne malenkostno kasneje, ampak pol je pa to. In ravno Janezi 2 je pri meni nekak predstavitev, kako je biti eden od familije pevc v Sloveniji. Treba ujeti pol to predstavo, preden pobegne. Če človeka to zanima, pol ja. Ja, ok, več ali manj kot 30krat si pristal na nek hud izziv, kar je bilo podobno pogumnemu skoku na letalnice. Tle smo zdaj zelo v percepciji. Jaz bi prej rekel manj. Nisi toliko za riziko, bolj na ziher. Mislim, zdaj je tako moja perspektiva, kaj je riziko ali pa tvoja ali pa od kakšnega gledalca, poslušalca, je verjetno povsem druga. Če se z nečim redno ukvarjaš ali pa vse tudi recimo skok na skakalnici,
ni nobena rizična stvar, sploh kar se mene tiče. Če bi tebe postavila, bi se malo Bi bilo zelo bolj spraševala. rizično. In je bolj ta postavitev perspektive, se pravi, še zmeraj karkoli si se lotil, si videl, da je to recimo veliko povsem izvedljivo. Ja, no, čeprav so jih prej govorila, gostinstvo je tudi neke vrste riziko. Mislim, to je bil kar velik da si skoku, lahko rečemo, ne toliko neznano, ker pa še da nisi vedel, kaj bo. Tudi, da nisi imel še vsega pripravljenega, vedel pa si, pač verjel si, da bo šlo čez. Samo to. Pa je najbolj tak skok, je bil pred leti na luži, tam pa res nisem imel čistočen, ko se bo zgodil, je pa rado zdaj kar tak nor skok, ki pa ga bom zelo težko recimo na letošnji luži ponovil. Zdaj mislim še zdaj, če sploh šel skakati, ampak. Ja, wow, no, potem si v bistvu kar človek, tako si kar pogumen, no? Mislim, da se kar lotaš izzivov, ne? Bolje je, da tisto, kar pride nasproti, če vidim, da je izvedljivo, veliko hitreje rečem ja, kot pa da bi zavrnil, tako kot recimo današnji intervju. Ja, poštejem. Ja, to je bilo ful rizično, tako zdaj, to ne vem, kako se bo to šlo. Več ali manj kot 30-krat si zaželel, da te ne bi prepoznali in da bi imel mir. Več. Ja? Več. Praktično jaz, se pravi, koliko je bilo to? Niti osnovne šole še nisi zaključil, ker si bil že malo bolj opažen v javnosti, prepoznaven v javnosti, predvsem zaradi starejšega brata. In od takrat dalje nekako nimaš ravno nekega privatnega prostora, vse kar se v Sloveniji tiče. Mogoče smo tudi zaradi tega zelo radi, da vsi štirje najdemo kar velik mir kje v višavah, kje v hribih oziroma v naravi. Je, da tle sta nam tudi zelo starša vzgojila nekak ljubezen do tega. Ampak je to prostor, kamor se človek, če mu le rata, rad umakne, ker ja, kjerkoli druge pa nekako si stalno na očeh, s tem se naučiš živeti. Mogoče pa lahko ravno temu malo pripišemo tudi to, da sem zelo hitro ratal eden prvih, ki je malo začel tudi resno se ubadati s tem, kako delati pred mediji javnostjo, ker se pravi, jaz sem nekako dobro začel z najstništvom, ko sem zaradi brata mogel biti pozoren, kaj kjerkoli počnem. In je na neki točki zelo hitro prišlo do momenta, če imam že same težave s tem, bom pa probal imeti še kaj dobrega z tega. Ja. Ok, več ali manj kot 30-krat si se odpovedal stvarim, kot je recimo obilna hrana, ne vem, pijača, druženje zaradi športa. Mogoče bi lahko rekla kar več, ampak tle lahko zelo poudarila ta odpovedal. Vedno pravijo o športu, pa ni sploh o športu, tudi kjerkoli stvar jo želiš spraviti. Tudi če hočeš biti dober radijski voditelj, verjetno ni samo tiste 8 ur na šihtu, ampak še doma razmišljaš, kaj boš naredil, kaj bi lahko spremenil vdaja, bi ta stavek okoli obrnil. Mi sto recimo v gostinstvu, sploh zdaj, ki postavljamo na noge, če sem rekel, kot hobi program, v zadnjih 3 letih, po moje, bi lahko tekla povprečno črto, da je prej kakšnih 12-14 ur, da človek mora nameniti temu, pa predvsem zaradi tega, ker se na noge postavlja. In isto v športu, tam se zelo dobro pozna, da je ogromno odrekanja in vsega, ampak to človek počne zaradi tega, ker mu je to vesele, pa zaradi tega, ker ve, da se odreče temu, ker bo dobil v zameno lahko marsikaj drugega, kaj večjega. In je predvsem ta perspektiva, da je zelo rad dodam. Ja, odrečeš se marsičemu, ampak dobiš pa veliko več lahko nazaj. Ok, zdravo razmišljanje. Več ali manj kot 30-krat si svoj stand-up material uporabil na kakšnem družinskem druženju. Manjkrat. Manjkrat, res? Manjkrat. Tega materiala pri meni tudi ni še zelo veliko, ampak pa sploh odkar se nekako bolj javno pojavljam na odrih, so dnevi nekako tako polni, da ta družinska druženja niso ravno pogosta ali da bi tam imel potem ravno še kaj takega časa. Tam je veliko raje kakšna druga tema, kot pa to, kar izvajam na odru. Čeprav mimogrede se po mojem, tako včasih se najde kakšna priložnost za kakšen jokec. Oziroma je, da mogoče veliko hitreje obrneš kakšno stvar na... Imaš drugačen način razmišljanja takrat, ne?
Mislim, v zadnjih 2-3 letih sem mogoče res bolj ratov Navihan. navihan, to bo beseda, ki bo, mislim, da bi vse tete rekli, da sem život takole nekako. Da zelo rad bil. Cene tak navihan. Ja, da zelo rad človeku ponagajal na neškodljiv način. A ne. Kar se mi biti zdaj naredili, je pa, da si večkrat upaš kakšno že malo uno smer. Če človek ne bo zastopil kot hec, lahko že vzame, kaj želite. Ja, Da je kakšna ja, taka stvar, ja. si pa že več upaš povedati zdaj v zadnjih letih. To povem, ker delam prank kole. Tako da vem, da je zelo tanka meja. Mene pa vedno skrbi, če so zamerali. Ampak ti nisi zameral, a ne? Udeleč od tega. Okay, dobro. Več ali manj kot 30-krat si zapel pesem Planica v eni sezoni. A v eni sezoni? Ja, verjetno je bila kakšna večkrat, kakšna manjkrat, ampak jo tokrat poslušamo, da, Ja, verjamem, ja. da recimo priznam, ko jo pol prideš na en dogodek, čist povsem izven Planice, pa ko ti je bil čast zavrtijo to Ja, pesem, ja. si rečeš vse glih, če ne bi. Katero pesem pa bi Je bilo pa fajn, zelo da bi- lepo videti, Ja. da imajo ljudje predvsem to kulturo do Planice. Povezujemo to, a ne, s to celotno zgodbo, s tradicijo. Mislim, Planica je res upravičeno pravimo največji slovenski športni praznik. Ravno zdaj bomo pripravili, ravno po mojem intervjuju, zdajle se odpravljam ponovno gor. Ni več daleč do Planice, do finala. Sam sem zelo rad dobro povezan z njo. Predvsem, kar se trudim, moja naloga, ki jo nekako nosim, je približati dogodek tudi mlajšim preko kakšnih drugih kanalov, dopovedati, da se res plača to doživeti, vsako leto pridi pogledati, kaj se dogaja, ker poleg tekmovalcev, ko je včasih res noro, kaj se dogaja, pa kakšne presežke sile se dogajajo v zraku, je pri Planici posebno celotno to vzdušje. Doživeti to, kaj se tam dogaja, hkrati pa, da za tisto, ko daš za vstopnico, dobiš praktično lahko prevoz do gor, celotno tekmo, glasbeno dogajanje, recimo v soboto bo celo Siddharta, se pravi večji izvajalci, brezavsenikov, tudi praktično ne gre na nedeljo. In vse to hkrati pa mi je tisti velik poudarek, ki ga ljudem želimo dati, da na koncu dogodek karkoli ostane od izkupička, se vrne nazaj v šport. Se pravi, dogodek kot planiški je tisti, ki na koncu tudi financira, da gre nazaj v klube, da ima lahko, ne vem, nek bodoči mladi, sedaj 6-letni, mogoče bodoči Domen Prevc, da dobi nove čevlje, da bo lahko treniral, da bo, ne vem, mogoče lahko prišli do smuč, da bo kakšen manjši klub v Sloveniji lahko plačal trenerja. In je mi res ta poudarek, da ljudje, da pridite v Planico, imejte se fajn, hkrati pa s tem, ko pridete dobesedno podprete, da bo dogodek res lahko še v prihodnje obstajal, pa da bodo tudi slovenski skakalci še vedno obstajali, da jo lahko se dol spuščajo. To pa lepo, da si še ta vidik izpostavil. Ni samo neka žurka, ampak res gre še za globi pomen, za neko doživetje z globino, z dodatnim učinkom. Tako, mimogrede, se bomo videli v Planici, ker mi tudi peljemo 2 avtobusa poslušalcev v Planico letos z ESET avtobusom. Tako in gor bomo imeli tudi žur na avtobusu. Štefan Hadalin bo Lega, Štefi. Ja. Štefi. Ja, on bo pa še sposoben kaj zapeti. Ja, je ta prav. To že vem, da bo Tako da bo, ja. Tako da se vidimo gor. Ne, Ja. ESET je zelo dober v tem, ja. Pa tole, kar delajo s Hadalinom, skoraj odlično. Ja, Kar super. prelete.